zelo me veseli, da se srečamo na rečem, prvi popoletni dan in da začetek te jeseni na nek način označujemo s problematiko iz področja zunanje politike oziroma evropske politike. Tu na temle slajdu imate neko geslo, ki smo si ga postavili za naslov našega prizadevanja. Jaz bom na kratko povedal, kaj je bistvo našega programa oziroma našega gledanja na zunanjo politiko v prihodnosti. Sicer pa boste lahko obširnejši tekst prebrali na naših spletnih straneh. Torej, razdelili smo svoj program oziroma svoje razmišljanje na tri dele. Prvi del položaj in pogled v prihodnost, drugi del morebitne oziroma mogoče spremembe in tretji del prednostne naloge. Lejte, da ne bo kakšnega nesporazuma. Gotovo je SDS, posredno pa tudi naš odbor, kritičen do aktualne politike oziroma do tega, kar se godi v naših ustanovah, ki se ukvarja z zunanjo politiko. Vendarle, namen tega mojega današnjega nastopa in našega programa seveda ni, da bi se izčrpavali v kritikah in polemikah, ampak da bi pokazali nek, koliko je mogoče, neobremenjen pogled v prihodnost, gotovo povezan tudi s tem, kar se obeta, kaj se vem, še letos ali morda v začetku prihodnega leta, pa vendarle je to nek pogled, ki skuša upoštevati objektivne okoliščine, ki poskuša temeljiti na strokovnih spoznanjih. V našem odboru imamo ljudi, eden od njih je tukaj z mano danes navzoč, doktorant, ki niso člani stranke, ki nimajo zgolj, da tako rečem, nekih pristranskih ali pa strankarskih pogledov na politiko ali pa na zunanjo politiko, ampak ljudi, skratka, ki jih zanima, če zelo preprosto povem, prihodnost naše države na področju zunanje politike. No, če grem najprej k prvemu poglavju. Kot vidite, pristop je ta. Želimo najprej pogledati, kakšne so prednosti Slovenije na tem področju. Prednosti, ki so bodi si odprej, bodi si tudi zagnene iz današnjega časa, pa vendarle ne začenjamo s pomankljivosti, ampak začenjamo s prednostmi, začenjamo z nekim afirmativnim odnosom do naše problematike. Torej, logično je, da gradimo na izročilu, na ugledu, ki si ga je Slovenija pridobila v preteklosti. Naš gospodarski položaj vse do krize je bil zelo, zelo ugoden, danes se poslabšuje, ampak vendarle Slovenija si ni še vedno ne, da tako rečem, pridobila nekega zelo problematičnega položaja med evropskimi državami ali pa širše, je še vedno, čeprav je zdrknila, kot veste, za 20 mest lansko leto na tistem merilniku konkurenčnosti, pa vendarle Slovenija uživa nek določen ugled. Jaz mislim, da na tem ugledu treba graditi. Slovenija ima strateški položaj. Slovenija je država, ki po eni strani meji na Sredozemlje, na drugi strani na Srednjo Evropo, oziroma je tako po eni strani sredozemska, po drugi strani srednjoevropska država in zaradi tega ima celo vrsto prednosti. Povezanih, moram reči, in to dvakrat počrtam, s pristaniščem Koper. Pristanišče Koper, da tako rečem, je dragulj v slovenski kroni, ali pa še drugače povedano v kroni slovenske zunanje politike. No, če govorimo o prednostih, je treba reči tudi to, da je Sloveniji uspelo v preteklosti in do danes, do današnjega dne ohraniti zelo dobre odnose z Zvezno republiko Nemčijo in denimo z Rusijo. No, neki seveda je tudi pomankljivosti. In če boste prebrali tole, boste hitro videli, zakaj gre. Obžalujemo, da ni na področju zunanje politike in zunanjih zadev mednarodnih odnosov več soglasja, več strinjanja, več sodelovanja, več vključevalne politike. Obžalujemo, da je na nek način
ob 20. obletnici prišlo tudi do nekaterih, kaj ne rečem, disonanc, ko gre za vprašanje državnosti, naše državne tradicije in tako naprej. Zakon o zunanjih zadevah je bil popravljen v času tega mandata, tekočega mandata te vlade, v slabo smer. Kar zadeva nekatere druge pomanjkljivosti, so tukaj naštete, vprašanja oziroma problemi v zvezi z vojaškimi misijami, z NATO-om, in zaradi tega so tudi bile izrečene in tudi objavljene nekatere, po mojem prepričanju, po našem prepričanju, netočne ocene o Sloveniji med zavezniki, začenši z ZDA, in tu mislim seveda na znane depeše iz sistema Wikileaks. Tam smo lahko prebrali, da si Slovenci domišljajo, da so pomorska država. Jaz mislim, da tega si ne smemo dopustiti. Slovenci so tudi pomorska država. Res pa je, da nam to na nek način zanikajo Hrvati in da bi Hrvati želeli, da Slovenci veljajo kot, kako ne rečem, zgolj celinska ali pa od morja odrezana država. To so neke, kot sem potem zapisal, občutljive točke. Ena od njih je ravno ta dvom oziroma nesporazum o pomorskem značaju Slovenije. Da ne govorimo tja en dan oziroma v prazno, vas prepričuje ta drugi stavek. Dejstvo je, da si je Hrvaška prizadevala za izključevanje Slovenije iz Jadrana. Od Zerca naprej, od, spomnite se, zaščitne ekološko-ribolovne cone, ali pa še odprej, ko se je postavljalo vprašanje meje med Hrvaško, oziroma meje Hrvaške z Italijo. Spomnite se, da je Hrvaška že davno, še pred sporazumom Drnovšek-Račan, govorila o tem, da želi ohraniti, kot so se oni izražali, mejo z Italijo. Ko smo spraševali, zakaj, so rekli za tega, ker želijo mejiti na državo, ki je članica NATO ali pa članica Evropske unije, takrat Slovenija še to ni bila. Ko je Slovenija postala članica Evropske unije in NATO, so ti argumenti postali seveda nevažni in še vedno vidimo, da si Hrvaška želi biti, da tako rečem, neposredna soseda Italije. Če bi se to uresničilo na ta način, kot si oni to predstavljajo, potem bila seveda Slovenija izključena iz dostopa, oziroma ne bi imela teritorijalnega dostopa do mednarodnih voda oziroma do odprtega morja. To je neko važno vprašanje, okrog katerega se je zapletla tudi cela zadeva z arbitražnim sporazumom. Jaz se bojim, da je arbitražni sporazum, kot je bil po eni strani proglašen kot nek velik dosežek aktualne vlade, vendarle največji problem, na žalost, ne samo te vlade, ampak tudi prihodnih vlad in te države. Govorim seveda o tem, da Slovenija mora, in da v tem najbrž biti dvoma ne more, Slovenija mora zahtevati oziroma mora si ohraniti prosto pot do teritorijalni izhod na odprto morje. O tem najbrž nobenega dvoma ne more biti in če nam to ne bi uspelo, potem bo treba najbrž razmišljati o alternativnih politikah. Spomnite se neke davne izjave predsednika republike, ko je rekel, da je Evropska unija zaradi tega, ker ni sprejela nobenega našega kandidata za svojo zunanjo službo, zdrsnila v irelevantnost. V našem odboru smo nekako bolj mnenja, da je Slovenija zdrsnila v irelevantnost ali nepomembnost, kar seveda neuspeh naših diplomatov na nek način dokazuje. Pa že spet bom rekel afirmativno. V našem odboru si želimo, da bi slovenski kandidati bili uspešni, da bi Slovenija imela svoje ljudi v zunanjem političnem sistemu Evropske unije. Ko bi se ta zgodba, tako rečem, v to smer razvijala, in potem seveda tudi Slovenija lahko pogrešala kakšno predstavništvo
predvsem v Evropski uniji. Kot vidite, se funkcionari Slovenije dnevno ali vsaj tedensko srečujejo s svojimi kolegi iz vseh evropskih oziroma držav Evropske unije in ambasade oziroma predstavništva nimajo več takšnih nalog, kot so jih imela nekoč. No, kaj ne rečem o Libiji in Guantanamu in o obljubah, da bi Slovenija prevzela kakšne ujetnike iz tistega taborišča. Kaj ne rečem o Libiji, kaj ne rečem o kamelah. Če bomo imeli čas, se morda potem kasneje v prijateljskem pogovoru, kaj o tem pomenimo. No, naslednje. Kaj bi bilo mogoče spremeniti? Zdaj, mi smo šli gledati v ustavo in smo našli seveda neko dejstvo, da ustava govori prav vseh svojih visokih uradih in najpomembnejših ustanovah v ustavi, razen o diplomaciji. Mi bi si želeli, da bi ustava spregovorila tudi o diplomatski oziroma konzularni službi, pri čemer bi morala tej službi naložiti, da ne sme biti strankarsko pristranska. Takšna je bila tudi formulacija v prejšnjem zakonu o zunanjih zadevah, ki je bil, kot veste, kot sem že rekel, popravljen v tem mandatu. Morda bi se dalo razrešiti tudi kakšen nesporazum v zvezi s pošiljanjem oziroma imenovanjem oziroma določanjem veleposlanikov. Mi smo šli gledati nemško ustavo. Nemški predsednik republike veleposlanike akreditira oziroma jim izdaja poverilnice, jih pa nikakor pa ne odloča o njih. Zakonodaja, rekel sem že, da je bilo potrebno spremeniti zakon o zunanjih zadevah, ker zdaj je politiko. Zdaj, prej sem že rekel o našem položaju v Evropski uniji, gotovo je Slovenija, oziroma slovenska zunanja politika, odkar je Slovenija članica Evropske unije, na nek način zavezana evropski politiki, evropski zunanji politiki, tudi zunanji politiki Severnoatlantskega zavezništva. Vendarle, seveda, bomo zelo težko prepričali Slovence, da bi se odrekli svoje suverenosti, zato tega seveda je to nek prostor, ki je odprt za pogovore in o katerem bo treba v prihodnosti najbrž kaj pomembnega reči, posebej še glede na ideje, da bi prišlo do koncentracije, kako ne rečem, političnega odločanja v Evropski uniji, še posebej v evrski skupini. To so velike spremembe, o katerih bo morda še kolega Rand nekaj rekel. Tudi, kar zadeva zunanjo službo, bi si želeli, da bi kandidati ne bili samo, tako rečem, predmet blagoslova ene osebe v administraciji, v vladi ali kakorkoli že, ampak da bi bili ti predlogi bolje utemeljeni. Zaradi tega predlagamo torej neko novo ureditev, da bi pri predlaganju kandidatov za zunanjo službo sodelovale tudi slovenske državne, kulturne in akademske ustanove. O predlogi za spremembe v ministru za zunanje zadeve boste morda kaj več prebrali v tekstu, ki bo objavljen. Tu poudarjam predvsem položaj političnega direktorja, potem odpravo ukinitve oddelka za strateške analize. Nam primankuje strateških analiz v Sloveniji, primankuje nam teh analiz in mislim, da bi bila postavitev nekega centra z zelo resnimi ambicijami na tem področju nujna. No, želimo si, da bi preuredili diplomatsko mrežo, morda bi zmanjšali število predstavništev v Evropski uniji, povečali število predstavništev v Afriki, Aziji, Ameriki, Južni Ameriki predvsem. Ne vem, če sploh zares pomislimo na to, da ima Slovenija v Afriki samo eno predstavništvo in to v Kajru, kar gotovo ni dovolj. V Evropski uniji jih imamo morda malo preveč, malo premalo jih imamo v zunaj evropskih državah,
Seveda pa mislim, da bi bilo potrebno o tem govoriti zelo resno, čez strankarske plotove, da je bilo potrebno, da je bilo potrebno upoštevati gospodarsko situacijo, v kakšni se je Slovenija znašla, zaradi tega tudi govorimo potem kasneje, boste videli, o varčnosti. No, dve pobudi sem želel tu še posebej izpostaviti. Ena pobuda je torej položaj, v zvezi s položajem slovenskih diplomatov v zunanji službi, druga jaz mislim, da je neizbežna, s Hrvaško se bo treba še enkrat usesti in pogovarjati o njihovi enostranski izjavi, ki je del njihove zakonodaje v zvezi z arbitražnim sporazumom. Oni so, kot veste, v tej enostranski izjavi zapisali, da Slovenija praktično nima dostopa do mednarodnih voda. Zdaj, skrajšano, tri prednostne naloge. Prva, vitka diplomacija. Nekaj sem o tem že povedal. Seveda si želimo politično nepristransko in strokovno neoporečno diplomacijo. Drugo, mislim, da se je potrebno orientirati bolj kot doslej v Sredozemlje. Pogoj za to je seveda naša, naša politika v zvezi z mejo med Slovenijo in Hrvaško, v zvezi s pristaniščem Koper. Mediteran postaja, da tako rečem, Sredozemlje postaja najbolj, da tako rečem, mikavno, vroče, zanimivo, zunanje politično izzivalno področje za Evropsko unijo. Jaz ne verjam, da se bo Evropska unija v prihodnosti širila na sever Afrike, vendarle seveda sredozemski prostor od davnih časov na nek način spada skupaj in te povezave se bodo bodi si v okviru Unije za sredozemlje, bodi si v kakšnem drugem okviru pospešile oziroma okrepile. In na zadnje, predstavljamo si v našem odboru, da bi Slovenija morala razviti tesnejše sodelovanje s skupino BRICS, to so Brazilija, Rusija, Indija, Kitajska in Južna Afrika. Nas bolj kot kakšne druge države zanimajo ravno te, ki se vzpenjajo in jaz mislim, da Slovenija v zvezi s tem ne sme zamuditi nobenega časa.